V hotelu Malograjski dvor je potekala novinarska konferenca županskega kandidata za kamniškega župana Marjana Šarca. O svojem programu in zakaj se je odločil kandidirati, nam je povedal. Ja, kandidirati sem se odločil zato, ker so me nekateri povabili k tej kandidaturi, so videli v meni potencial, da zmorem, da sem sposoben, kljub temu, da mi nekateri očitajo, da sem premlad in tako dalje, vendar mislim, da je danes mladost lahko samo prednost, nikakor pa ne slabost. Kandidaturo bom peljal tako kot do zdaj, oziroma kampanjo, dokaj skromno, ne bom razsipaval sredstvi, ker mislim, da čas ni primeren za to. Drugače pa mislim, da je bilo do zdaj narejenega veliko, tega ne smemo zanikati. Je pa čas, da se še nekatere stvari združijo še v neko boljšo celoto, da se povežejo med seboj in da stopimo skupaj. Zato tudi kandidiram, ker sem neobremenjen, ker sem človek, ki ne gleda na politično barvo, na vero, na raso, na spol in tako dalje, ampak gledam predvsem na sposobnost in voljo do dela. Predvsem je treba imeti veliko volje. Če ima človek voljo, potem lahko tudi nekaj naredi. In kakšen naj bo kamniški župan? Da, župan mora biti človek, ki je sposoben prisluhniti drugemu, ki se je sposoben uživeti v njegov problem, kajti za vsakega človeka je njegov problem najpomembnejši. To moramo vedeti. Če vas boli zob, je to za vas ta hip najpomembnejši problem. In mislim, da župan mora biti tudi človek, ki je izobražen, ki je razgledan, ki zna pogledati še preko plota svoje občine, ker mislim, da se včasih nekateri ljudje, tako opozicija kot koalicija, kot vsi tukaj v občini Kamnik preveč vrtijo okoli svoje osi. In zato ne vidijo sveta zunaj. Svet zunaj je pa nekoliko drugačen. Svet je, če hočete, svet je evropski. Svet je razgledan, svet je danes zelo povezan, je globaliziran in terja mnogo neke smelosti, neke zagnanosti. Zdaj, in kakšna je razlika med njimi in ostalimi županskimi kandidati? Pravi, v dobro voljo že dobršen del Slovenije, oni pa mislim, da se ne. Malo za šalo, malo za res. Pri svojem delu bom ta kanček humorja tudi ohranjal in uporabljal predvsem kmečko, zdravo logiko, ki je danes zelo, zelo primanjkuje. In zakaj ga podpira lista Toneta Smolnikarja? Človek v bistvu, ko bi rekel, ne ve zamerati, ampak policije, jaz pravim, da je mogoče, kljub temu, da je nekateri pravijo, da je veseljak in tako naprej, jaz pravim, da je preveč vesel. Jaz sem ravno včeraj rekel, da je potrebno, da je v tej kampanji izrazi tudi en del tistega veseljačenja, ki ga predstavlja drugoj po Sloveniji in vam v Kamniku. Še enkrat... Kamniku vidim sam del. Še enkrat, lista, to je ta Smolnikarja za Kamnik, mu daje polno podporo. Lista za Kamnik od njega pričakuje delno uresničevanje že začetega in seveda tudi izpeljavo nekaterih stvari, ki jih v bistvu ima pa samo v glavi. Lista mu je ponudila že v tem trenutku v bistvu tudi pomoč, pomoč v organizaciji, pripravi programa in nenazadnje. Mislim, da smo se v teh 4 letih v bistvu nekaj naučili, da bomo lahko tudi konkretno in aktivno in strokovno lahko sodelovali tudi v uresničevanju Marjanove vizije oziroma Marjanih in naših skupnih ciljev. In kaj je lista Toneta Smolnikarja naredila v preteklih letih za Kamnik? Mislim, da smo v Kamniku tudi v tem obdobju nekaj naredili. Mi smo isto takrat nastopali kot lista v bistvu s programom, kako uresničiti interes vsakega oziroma čim večje skupine ljudi, predvsem pa prepozna človeka. Na enih področjih nam je to spet nekaj manj. Naredili so se tudi precej velike investicije v tem zadnjem obdobju v Kamniku. Nekatere stvari so tudi v programu oziroma v planu, ki se že zdaj dogajajo oziroma se bodo v prihodnje dogajajo.
Lista je ugotovila, da v bistvu morajo se nadaljevati tudi naprej. Vse bolj se vgibamo, da je to lista za Kamnik. In da moramo najti človeka, ki nas bo, v bistvu, ki nam bo pomagal uresničevati te naše že zastavljene cilje. In mi smo videli vedno, najprej samo osebno, pa potem tudi ostali, s polno podporo vseh svetnikov in večine članov liste oziroma tega gibanja, to niti ni ne vem kakšna organizacija, praktično to gibanje, Demar je tisti pravi. Letos aprila meseca, v bistvu je ta informacija začela hoditi malo zven, čeprav mi smo še malo poskušali to zadevo skrivati, ampak nekje od maja meseca smo relativno resno pristopili k tej stvari. Danes smo pač tam, da želimo Marjanu zmago, sebi, oziroma sem nam pa nadaljevanje tega, kar smo že zastavili. In osnovne usmeritve, ki jih je Marjan povedal, so v bistvu tudi praktično usmeritve te liste. To ne pomeni ne vem kakšnega dodatnega odstopanja. Zavedamo se pa, da bo v bistvu v tem obdobju precej teže, kot je bilo do zdaj. Namreč prvi dve leti je bilo precej denarja na voljo, zadnje dve leti pa že malo manj, pa kljub temu smo nekaj delali. Občina je v bistvu ostala praktično ena redki, ki nima novega kredita. Kljub temu smo stopali korak za korakom, nekateri stvari smo pripeljali do realizacije, zdaj lahko rečemo, da smo tudi, mislim, da smo ponosni na nekatere rezultate od povezovalke do tega, da je v bistvu šola tih pred vrati do praktično razreševanja, ali pa do končne razrešitve problema otroškega varstva in do teh zadev, kot jih je Marjan povedal, da tudi v Tuhinju tistem kmetiji na hribu pripeljemo asfalt in vodo. Praktično jaz mislim, da so to tiste osnovne zadeve, s katerimi smo se poistovetili z Marjanom.